Prešernov dan so po vsej državi obeležili z različnimi kulturnimi prireditvami. V dolenjski prestolnici so se mu tradicionalno poklonili na predvečer praznika s koncertom Novomeškega simfoničnega orkestra glasbene šole Marjana Kozine. Za nami je čudovit koncert, ki ga pripravljamo celo leto, moram reči. Odziv publike je bil čudovit, veseli nas, da nas zmeraj pride obiskati več kot 1000 ljudi. Orkestraši so odlično pravili svoje delo, čestitke dirigentu, solistkam. Program je bil kar pester in zanimiv, začnemo s bolj resnim klasičnim programom, potem smo stopnjevali skozi slovensko glasbo in na koncu venček uspešnic skupine ABBA, tako da moram reči, da je bil program super in tudi odziv krasen, tako da delamo že načrte za naprej. Tudi tokrat so ljubitelji orkestrske glasbe do zadnjega kotička napolnili športno dvorano Marof. Nekateri so prišli prvič, nekateri so redni obiskovalci. Koncerta se radi udeležijo. Kulturnega praznika in dobre muzike. Glasbe, ko ste mu reči, koncert je koncert. Ja, zato ker je kulturni praznik, da se malo razveselimo, malo popraznujemo skupno. Vse srca igra v orkestru. Jaz igram v glasbeni šoli, tako da sem prišla pogledati svoj orkester. Ja, zaradi vnučke, ko bo tukaj pela, pa tako naprej. In je vedno v akciji. Velik dogodek za obiskovalce, še večji za nastopajoče, med katerimi je tudi naš nekdani sodelavec Jernej Piko. Jaz sem v orkestru že preko 20 let, začel sem na drugi violini in trenutno igram violo. Sedeti v orkestru je eno pravo doživetje. Orkester je en tak živ organizem, ko v bistvu vsi dihamo en z drugim in ustvarjamo skupaj glasbo, tako da to je nekaj res neverjetnega. Leto so se predstavile štiri solistke, Maja Špilar na flavti, ter pevke Eva Gorenc, Zoja Makalc in Kristina Koračin. Na odru se je zvrstilo okoli 140 nastopajočih. 85 članski orkester, 60 članski pevski zbor, velike organizacije, velike vaj, se pravi usklajevanja, tako da bom rekel, dogodek, ki traja, bom rekel, slabi dve ure, zahteva res veliko, veliko dela in priprav in veliko nas je vpletenih v to, da se tak dogodek lepo izteče in lepo uspe. Tudi tokrat je zbrane nagovoril novomeški župan Gregor Macedoni.
Vsakoletni kulturni praznik je priložnost, da se nekako spomnimo na pomen kulture v naši družbi, v naši zgodovini. Prav gotovo je tudi, da se kultura spreminja, tako kot se spreminja družba. Vemo, da je danes smo podvrženi novim tehnologijam, hitremu tempu življenja. Pa vendar je kultura in ustvarjalnost nekaj, kar nas sili vedno z novih razmislekov nam postavilo ogledalo. In vesel sem, da imamo tudi v Novem mestu tako bogato kulturno življenje, s katerim smo predstavljeni tudi v širšem svetu. Vemo, da lani je potekal Frankfurtski knjižni sejem, kjer je bila Slovenija osrednja gosta. Tudi tam smo bili zastopani preko fotografske razstave, založbe, ki je razstavljala, in tudi artefaktov Dolenjskega muzeja. Torej, Novo mesto je del globalnega sveta, pa vendar smo tudi zelo lokalni in ponosni na svoj kraj. Koncert na predvečer kulturnega praznika predstavlja vrhunec nastopov novomeških simfonikov. Letošnjega pa so presegli z nedavnim nastopom v Stožicah pred 14 tisoč glavo množico. V novomeški občini skladno z zakonskimi obveznostmi nadaljujejo urejanje javnega kanalizacijskega omrežja na aglomeracijah. Ko smo mi sprejemali strategijo leta 2019 o opremljanju vseh aglomeracij, bi bilo teh še 10. V tem času smo dve že zaključili, trenutno sta dve v izvedbi in pa nadaljne tri so še v pripravi projektne dokumentacije. In sicer za Dolenje Kamenje ter Uršna sela in Lutrško selo, ki sta največji aglomeraciji. V začetku meseca pa je župan na Malem Podljubno z direktorjem podjetja Kop Brežice Dejanom Bibičem podpisal pogodbo za ureditev kanalizacije na enem izmed manjših območij, to je na vrhu pri Ljubnu v krajevni skupnosti Birčna vas. Skupaj bo to v višini 517 tisoč z vključenim DDV in seveda verjamem, da zaradi sodelovanja z lokalnim okoljem in krajevno skupnostjo, da bo ta projekt uspešno potekal v prihodnjih mesecih. Z naložbo bo do kanalizacije prišlo 20 stanovanjskih objektov. Za nekoga je to majhna stvar, za nas pa velika, je ob podpisu pogodbe izpostavila predsednica tamkajšnje krajevne skupnosti Majda Meštrič. S tem ohranjamo naravo in ta naš del krajevne skupnosti, ga vsi imamo radi, ker se zavedamo teh lepot, ne. Moram pa tudi poudariti, da so že s tem sami krajani izkazali, ker so sodelovali pri postopku izdelave projekta, tako da vsi komaj čakajo, ne, in čakamo tole, ne. Tako da mislim, da ne bo kakšnih posebnih težav, tudi glede, kaj sem, teh gradbenih del, ki pridijo razne zapore pa te zadeve, se vse bo dalo pogovoriti, ne. V družbi Kop Brežice smo izredno veseli in ponosni, da z projektom Vrh pri Ljubno nekako krepimo svojo prisotnost v mestni občini Novo mesto. Gre za projekt, ki se bo izvajal v tem lepem, idiličnem okolju, obsega pa izvedbo fekalne kanalizacije, izvedbo v manjšem delu meteorne kanalizacije, obsega malo komunalno čistilno napravo in pa ureditev cestnega telesa, vključno z končnim asfaltiranjem in javno razsvetljavo. Rok za izvedbo del je 8 mesecev od uvedbe v delo. V tem času naj bi pridobili tudi uporabno dovoljenje, še pravijo v na razpisu izbranem podjetju. V Sloveniji ne dosegamo priporočene kakovosti zraka, kot jo določa Svetovna zdravstvena organizacija. Na Ministrstvu za okolje, podnebje in energijo poudarjajo, da je pomemben dejavnik onesnaževanja zraka kurjenje lesne biomase. Težavo povzročajo delci, ki se sproščajo med njenim izgorevanjem in negativno vplivajo na zdravje ljudi, opozarjajo na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje.
Glavna sestavina delcev je ogljik, na katerega so vezane različne škodljive snovi. Denimo strupene kovine in organske spojine, je NIJZ objavil na svoji spletni strani. Delci so glavni onesnaževalci tudi pri gorenju lesa. Od njihove velikosti je odvisno, kako globoko vdihala prodrejo in kakšne posledice v našem telesu povzročajo. Povzročajo taka drobna vnetja. Drobni vnetni procesi pa lahko poškodujejo tkivo, tako da recimo v dihalih take reakcije pospešujejo nastanek astme, lahko tudi poslabšujejo stanje pri kroničnih obstruktivnih bolezni. Želimo samo opozoriti ljudi, da bi se po možnosti izognili območju, kjer je povečano število delcev. To pomeni, da se izognejo bivanju na prostem ob prometnih konicah, zgoščenem prometu, prometnicah ali pa na mestih, kjer je veliko izpustov delcev, lahko iz individualnih kurišč, lahko tudi industrije oziroma si pri bivanju na prostem poiščajo mirna območja. Nekaterih morebitni onesnažen zrak zaradi lesnih delcev ne skrbi. Ogrevam se s toplotno črpalko in pa kamin na drva. Kot najboljše kurilno sredstvo še zmeraj drva, ki so doma, prirastek je velik in tle ne vidim iz nobenega onesnaževanja, ampak kvečem koristi, da se to porabe pa ta lesna masa. Izpustom iz industrije, prometa in v zimskem času, predvsem iz kurišč, smo najbolj izpostavljeni v neprevetrenih kotlinah in dolinah. Pri lesni biomasi je teh delcev bistveno več, ne, kot pri uporabi nafte, naftnih derivatov. Zdaj, kar se tiče toplotne črpalke, pri njej pa ni izpusta. Ne. To je z tega vidika čisto. V zadnjih letih so že večkrat opozarjali na pravilno uporabo lesne biomase, pravi novomeški župan Gregor Macedoni. Tukaj je najbolj pomembno, da res kurimo suha drva in seveda, ker je odstotek gospodinstv, ki še vedno se ogrevajo na lesno biomaso velik, je to zelo pomembno. Statistično gledano je sicer Novo mesto v zadnjih letih izpadlo iz skupine mest s posebnimi programi za varstvo pred onesnaženjem zraka. Zato, ker se je število dni z preseganjem okoljsko dovoljenih parametrov spustilo pod določeno mejo in v tem smislu bi lahko rekli, da smo na boljšem, pa vendar realno opažamo, da še vedno v kurilni sezoni je zrak precej slabši kot v mesecih, ko kurilne sezone ni. Obenem je vsaj polovici veliko onesnaževalec promet. Industrija v Novem mestu, tako Macedoniji, namreč ne prispeva toliko k slabemu zraku. Dejstvo je, da se nove oblike vse bolj uveljavljajo. Mi smo pred leti tudi kot občina to podprli, torej enakovredno se uvajajo tudi v stanovanjskih objektih toplotne črpalke, tudi plin je še vedno prisoten zaradi plinovoda in delež kurjenja z lesno biomaso se zmanjšuje. Imamo pa v našem energetski strategiji, torej lokalnem akcijskem načrtu, imamo opredeljeno, da spodbujamo manjše daljinsko ogrevanje, kar se nam tudi v zadnjem obdobju dogaja, da so se začeli investitorji tudi za to obliko ogrevanja zanimati. Večje in bolj dodelane naprave pomenijo tudi manj težav z onesnaženim zrakom, poudarja Macedoniji. V klubu Vida Novo mesto so gostili prav poseben dogodek. Iztok Humar, ki je velik del svojega življenja posvetil proučevanju živali, še posebej ikon in dela z njimi, je predstavil knjigo Klobuk dol, globok priklon, njegovo veličanstvo konj. Knjiga o konjih je bila tudi zanj poseben izziv. V bistvu je nastalo vse skup zelo spontano. Moram reči, da sem si želel nekatere stvari zapisati bolj za svoje učence kot zase. Potem pa me je začela voditi tale nit o prijateljstvu do konj, o neizkoriščanju konj proti sužnja lastniškemu odnosu do konj in da konjem izkažemo sposobnost empatičnega pogleda in empatičnega druženja z njimi.
50 let se je družil in delal z več kot 1000 konji in jim je tako zlezel pod kožo. Ni pa le prijatelj konj, ampak vseh živali, zato je ustanovil Proslovensko društvo za pravice živali. Konj je zelo čuteče bitje in nekaj posebnega je zato, ker ga kot začetniki ne razumemo. Jaz mislim, to je pač moje osebno mnenje, da za poznavanje konja so potrebna desetletja, da se spomnim, ko sem zapisal po 30 letih profesionalnega dela s konji, da ko sem začel s konji delati, sem mislil, da je konj pač žival brez kakšnega posebnega razmišljanja. Kasneje sem pa ugotovil, da so konji dosti bolj inteligentni, kot sem si to lahko predstavljal v začetku in v prvih druženjih s konji. Ne? Po končani srednji veterinarski šoli se je zaposlil v Lipici kot jahalni učitelj, pozneje pa je postal sodnik za dresuro in mednarodni trener dresure konj. Konj je res eno veliko presenečenje in spoznati konjevo dušo, konjevo mišljenje, se naučiti dialoga s konjem, se znati z njim pogovarjati, čutiti njegova čustva. Enako tudi konj mora sprejeti naše čustvo, da vzpostavimo ta dialog na čustveni ravni, je zelo zahtevno. Vloga konj se je skozi zgodovino spreminjala, vedno pa je v življenju ljudi igral pomembno vlogo. Konj je nekoč bil delovna žival, tudi nastal je kot delovna žival, nastal je tudi, človek ga je udomačeval tudi za prehrano, kasneje so ga začeli jahati, s tem so se skrajšale vse razdalje na svetu, uporabljali so ga v vseh vojnah, pri vsem delu, tudi v rudnikih so uporabljali konje in jih prevažali po teh hodnikih in tako naprej. Konji so imeli zelo naporno življenje in zato bi bilo prav, da jim ga danes spremenimo v neko prijetno prijateljstvo, ne pa v sužnjelastniški odnos. Z leti so konji postali njegovi najboljši prijatelji, zato se je v javnosti postavil v vlogo njihovega odvetnika, da bi zaščitil njihove pravice in želje. Humar je prepričan, da konja danes premalo cenimo. Knjiga je, kako bi rekel, splošna o vsaj mojih izkušnjah s konji. V knjigi so omenjeni tudi veliki strokovnjaki za konje in tako naprej, še iz naše zgodovine. Predvsem pa sem hotel s to knjigo podražiti celo svetovno javnost, da naš odnos do konja še vedno ni pošten. Namreč konjeniški šport še vedno vidim kot nek sužnjelastniški odnos. Zmaga vedno jahač, gara konj in za dosego rezultatu se še vedno uporabljajo ostroge, inštrument, ki povzroča bolečine, grobe uzde, ki povzročajo bolečine in travme. Vloga konja danes je po njegovem mnenju nekaj povsem drugega. Druženje s konjem naj bi bilo zelo klasično, se pravi, bi moralo bolj spadati pod umetnost kot pod šport. Rad poudari, da se je od konj v življenju ogromno naučil. Predvsem pa... Da je treba najprej sebe vzgajati, potem lahko šele koga drugega. To mislim, da je glavna stvar, ki se jo večina ne zaveda in mogoče se jo tudi sam nisem zavedal v mojih začetkih, mea culpa. Knjiga Klobuk dol, globok priklon, njegovo veličanstvo konj je sicer izšla pri založbi BP Strebevnega. Ob obletnici rojstva partizanke Katje Rupena Zore, rojene 1920 v Mirni peči, je pri njenem spomeniku pri osnovni šoli Center v Novem mestu potekala spominska slovesnost. Katja Rupena je bila partizanka, bila je partizanska učiteljica, bila je aktivistka tukaj iz naših krajev. Odločili smo se, da na ta dan, na njen rojstni dan, vsako leto se jo spomnimo na njeno delo, na njeno aktivnost, na njeno
žrtvovanje. Po njej je 30 letja ime nosila osnovna šola Center. Spomenik, ki ga imamo ob šolski stavbi, nas na to upozarja in smo zelo pozorni, da ga tudi ustrezno, bom rekla, zanj ga skrbimo. Bivši učenci še veliko krat rečejo, smo učenci Katje Rupene. Slovesnosti se je udeležila tudi Vera Klopčič, Katjina nečakinja, ki se tete spominja iz pripovedovanj svoje stare mame. Nad posteljo je imela sliko tete Katje in jaz sem, s tem sem živela, s tem, ki mi je pripovedovala in kako je bila hudomušna in kako se je znala pohecati. In tudi res tudi tista pisma, ki sem prebirala, ki sem videla, da je tako ena mlada deklica, bom rekla, ne, kako je bila pogumna, kako si je želela te svobode. A je sama ni dočakala, saj je februarja 1945 pri rosnih 25 letih padla pod streli ruskega vojaka. V svojem kratkem življenju je pokazala, da je treba za svobodo nekaj narediti, je izpostavil prvi mož Borčevske zveze. Ponosni smo na njo, zato ker je njena sporočilnost dolgosežna. Ne gre za enakopravnost žensk, to ne več, ne bi smeli o tem govoriti. Lahko govorimo o ponosnih in močnih ženskah, ki so dale svoj prispevek v drugi svetovni vojni. Opozoril je tudi na 55 vojnih žarišč na svetu, med drugim na Bližnjem vzhodu, kjer ljudi podobno morijo, kot so jih nacisti med drugo svetovno vojno. Nam je žal, da tako govorim, ker nekateri, ki želijo ugarati, ne vem, verjetno Američanom, so rajši tiho, ampak dejstvo je, ko ubijamo otroke, ženske, starce, in odrekamo vodo in kruh, pomeni, da smo genocidni in to v tem trenutku Izraelci počnejo. Dotaknil se je tudi potvarjanja zgodovine strani Italijanov. Fašisti so namreč od konca prve svetovne vojne do leta 1943 ob pomoči Bele garde pobijali zavedne Slovence in jih metali v fojbe, zdaj pa bi radi svoje poboje naprtili partizanom. Ob godu svetega Antona, zavetnika živinorejcev, pa je na Velikem Slatniku pri cerkvi Žalostne Matere Božje potekala licitacija suhomesnatih in mesnih izdelkov. Dogodka se vsako leto udeležijo vaščani in obiskovalci iz bližnje okolice. V bistvu sem se udeležila ta prvo s temu namene, da sem počastila svetega Antona, potem pa tudi to eno lepo druženje, kjer pač se družimo in zbiramo, licitiramo denar, suhomesnine, kar se pa spet porabi za našo cerkev, da jo lepo obnavljamo za kasnejše rodove. Obnova notranjosti cerkve namreč predstavlja velik finančni zalogaj. Po tradiciji sicer vaščani prinesejo suhomesnate dobrote, ki jih dajo na licitacijo po maši. Prinesejo krače, predvsem krače, salame, klobase, katere zlicitiramo. Te izdelke prinesejo ljudje z namenom, da se priporočijo, da bi bila zdrava živina in gospodari v leto, ki prihaja. Glasbeno noto dogodku vsako leto dodajo glasbeniki, ki so tudi letos zaigrali zbranim udeležencem. Na današnji dan mi zelo veliko pomeni, ker pač smo domačini, potem je to že običaj, že vrsto let in smo nekje počaščeni, kot mi domači glasbeniki, prijatelji, da smo del te zgodbe na Velikem Slatniku. Jaz osebno prihajam sem kot glasbenik za spodbudo licitacij in domačinom, da se tudi malo poveselijo in uživajo ob dobri muziki. Na Velikem Slatniku tako tudi letos ni manjkalo ne suhomesnatih dobrot, ne dobre volje. Turistično društvo Otočec je pripravilo 28. tradicionalni 15-kilometrski pohod imenovan S cvičkom med vinogradi. Nanj se je podalo okoli 700 pohodnikov z vseh koncev Slovenije. Leto sem na tem pohodu prvič. Vsako leto me organizatorka Livija vabi, ampak vedno kaj pride vmes. Letos pa me je moj bratranec Damjan in njegova žena Anja sta me spodbudila, da se jaz in moj partner udeleživa tega pohoda in jaz verjamem, da bo super. Udeležila sem se pa zaradi tega, ker mi je všeč. Danes je lepo vreme. Ljudje so mi všeč, so sproščeni, rada sem pa na zraku. Zelo veliko hodam planinarjem in te pohodi po Dolenjskem so eni najlepših.
Vedno v bistvu se udeležujem tudi pohoda Društva vinogradnikov v Trebnjah, tega tukaj s cvičkom med vinogradim, pa na Trško goro, Slakov pohod, tako da to so res eni najlepših pohodov na najlepšem koncu Slovenije. Pot poteka po Trškogorskih goricah, ni zahtevna in je primerna za vse pohodnike, od najmlajših do najstarejših. Letos imamo na pohodu največ postojank, to je 12. Od tega so 4 društva na pohodu, ki bojo predstavljala svoje lokalne dobrote, zidaniške dobrote, zraven imajo tudi vaške muskontarje za lepšo razpoloženje. Pridružijo pa se tudi posamezniki, ki pohodnikom ponudijo dolenjskega posebneža in ostale dobrote.